Spoštovane dame, cenjeni gospodje, dober večer in dobrodošli v tretji oddaji Osebnost meseca za Osebnost leta 2023 televizije Vrš kanal. V začetku tega meseca ste prek spletnega glasovanja odločili vi in izbrali, da je osebnost meseca marca postal prejemnik tako imenovanega gospodarskega oskarja. Radko Luzar, dobr večer in dobrodošli v studio naše televizije. Dobro večer in lep pozdrav vsem in vašim gledalcem. Preden spregovoriva kaj več o vas in vašem podjetju in vašem prostem času, vsi skupaj pogledajmo prispevek, ki je nastal po podelitvi tako imenovanih gospodarskih oskarjev. In pravo odličnost je od prvega dne ena od poslovnih vodil, Radka Luzareja, ko je pred tremi desetletji ustanovil podjetje Eltegra. Ja, Najpomembnejše pri poslu je bilo to, da smo eh, vse leta ves svoj dobiček ulagali nazaj v podjetje. In zato smo tudi pozitivno poslovali. Eltek je specializirano podjetje usmerjeno v raziskave, razvoj in proizvodnjo elektronskih modulov, elektromehanskih komponent in programskih rešitev za raznovrstne panoge. Mi upoštevamo od tujih partnerjev, da ogromno posla prihaja nazaj iz Kitajske in se tudi ne selitja. Tako da je prihodnje priložnosti za slovensko gospodarstvo dovolj, še dodatka, luzer. Doktor Strojništva Andrej Lešnjak pa od leta 2001 vodi podjetje Kutehna, eno vodilnih slovenskih družb na področju kontrole in kakovosti na objektih zahtevne tehnologije. In od takrat naprej je moja pot res močno, močno povezana z osavskim okoljem. Uh, vedno se pač v njega vračam in enostavno sem del njega. Podružnico družbe imajo v Krškem, v njej zaposlujejo 50 vrhunskih strokovnjakov. Družba zaposluje pra praktično od Maribora, Ljubljana, novega mesta, Brežica, do Celja. Tako da ta bazen je res zelo širok. Omenjena prejemnika gospodarskega Oskarja potrjujete že znano dejstvo. V jugovzhodni Sloveniji delujejo odlična podjetja. Elteg je eden izmed teh odličnih držav in jaz sem prepričan, da se bo ta odlična zgodba nadaljevala tudi v prihodnjih letih. Da je pred nami rast, da so pred nami izzivi in jaz sem prepričan, da posavski direktori bodo znali hlebovati vsem tem izzivom. V nagovoru je predsednik vlade Robert Golo oporadno oznanil, da sta se Evropa in Slovenija izognili recesiji. Ena ključnih problematičnih, s katerimi se trenutno sooča gospodarstvo, je pomankanje kadra. In bitka za talente bo po golobi v ceni odločala, katera država bo v prihodnje bolj konkurenčna. Zloga te vlade je, da bistveno olajša postopke, postopke za pridobitev. Za delo v Sloveniji in predvsem za tiste, ki so že pri nas, da jim olajšamo odločitev, da pri nas tudi ostanejo. Saj bomo le tako kot država ostali konkurenčni, je še dodal. Vključno z letošnjimi nagrejenci je nagrado Gospodarske zbornice Slovenije do zdaj prejelo 360 gospodarstvenikov in 30 gospodarstvenic. Najprej še enkrat iskrene čestitke za tom, V bistvu je res prestižno priznanje. Najlepša hvala za čestitke. Kaj vam zdaj, ko ste že nekajkrat prespali, kajšen mesec je od tega, ki ste nagrado prejeli, ta nagrada pomeni, predstavlja? Ja, ta nagrada res meni osebno veliko pomeni in tudi našemu podjetju. Ker to je najvišja nagrada gospodarstva v Sloveniji. In to je dokaz, da, da, da delamo dobro, da delamo prav vsa ta leta, in da so rezultati, za te rezultate so pa, seveda, in tudi za to nagrado eh, so zaslužni vsi moji sodelavci, poslovni partnerji, prijatelji. Tako da to je to nagrada vseh nas. Mhm. Um, in to je nagrada, ki je podeljena redkim in uh, vsakomur prinaša tudi nove izzive, morda. Ja, no, mogoče pa lahko povem, da, da to nagrado v Širjenejski občini, sem ta peti nagrajenec v, v vseh teh letih. Prvi je bil, ki ga vsi poznamo, je bil direktor Simonič iz Iskra, potem je bil naslednji Juri Levičnik, Imev, pa kasneje Revoz. Re Potem je bil Miloš Kovačič, direktor Krke in pa Ivan Kralj, no zdaj sem pa jaz. In upam, da, bo, da so temeljni gospodarstva dobri, da bodo za nami še te nagrade prišle v naš kraj, da bo jim mlajša generacija še boljša od nas. Um, izjemna družba je pravzaprav kar kaže na to, da je Šnatejna dolina tudi gospodarsko zelo močna. Ja, res je ta tradicija že vrsto let in to je res. To, ta, to tradicijo se je začela pravzaprav z Iskro in se nadaljuje tako, da, da smo ponosni na, na vse to. Um, podjetje LTEK ste ustanovili leta 1994, se pravi, prihodnje leto bo praznovalo 30 let uh, uspešnega delovanja, še prej ste pa svoje podjetniške in druge delovne izkušnje nabirali drugje. Uh, kaj je bil tisti preskok, uh, kdaj se je zgodila um, ideja, da pa vi ustanovite svoje podjetje, da greste na svoje? Ja, ta ideja je prišla nekaj. Eh, zaradi tega, ker je bilo v začetku 90-ih, eh, je bil stečaj, jaz sem se uprl, ali v, v Šindrnju, tam sem bil vodja razvoja, in sem končal na Zavodu za zaposlovanje. In, eh, doma je bila družina mlada, gradili smo hišo, in takrat služb ni bilo, in potem pravi je. Prišla je ideja o ustanovitvi lastnega podjetja initi na vlastno pot, in se postaviti na svoje noge. In takrat ste vedeli, kaj želite doseči? Ste si takrat predstavljali, v kakšno smer uh, se bo zgodba zapeljala? Nekje je pa to, ki si zdaj sploh ne morem predstavljati, tudi takrat si nisem. Na ta poti je bila zanimiva, na tej poti so mi pomagali ljudje na ključni, najprej mi, največ mi je največ pomagal prijatelj iz, iz, iz Nemčije, Nemec, ki sem ga spoznal v času študentske prakse v Siemensu, v Mihnu. On je dal takrat, da nam prva naročila. Sem ga poprosil, da naj pomaga v tej situaciji, in tako se je zgodba začela. Kasneje sem srečal tudi enega pomembnega podjetnika iz Avstrije, ki je nam tudi omogočil in dal dela, dal da je naročil. Potem se je ta pot sama oblikovala. Rah po korak, vsak let smo v svoj dobiček vlagali nazaj v podjetje. Podjetje se je širilo, razvijalo, in to je danes, je ta rezultat. Na kratko, če predstavite našim gledalcem, tistim, ki vas ne poznajo, oziroma ne poznajo vašega podjetja, s čim se konkretno LPG ukvarja? Ja, mi se ukvarjamo z proizvodnjo elektronike in pa tudi z razvojem elektronike. Zahtevne elektronike na področju, na, in, na industrijskem področju in na medicinskem področju. In seboj ste prenesli enega od svojih izdelkov? Ja, ta plošča je eno od, od naših izdelkov, ki je pri nas narejen. Za eno slovensko podjetje je tudi zelo uspešno. E, Mi naredimo naprimer, 1500 različnih izdelkov na, na leto, en, ena plošča, tudi ta, ta konkretna za, gre za, za pospeševalnik, kot je CERN, za kontrolo žarka. Tako da so to res zahtevne tehnologije in smo veseli, da smo del tega. Temu primerno je verjetno pomemben tudi kader, zaposleni. Ja, brez kadra ne gre, stroje se da, kupi vse kader, ki je pa treba vzgojiti in brez dobrih inženirjev, eh, dobrih medsebojnih odnosov, zagnanosti eh, ne gre. In tako ekipa se je v teh letih zbrala okoli mene in sem res na ekipi, sem pa izredno ponosen. Že prej ste rekli, da ste vse čas vlagali v razvoj, v, nadalj, v napredek podjetja, vse kar je bilo od dobička. Um, kaj vas je še vodilo pri rasti podjetja, kaj je glavno vodilo pri vodenju podjetja na zadnje? Ja, jaz sem po doši razvojnih, nisem ekonomist ali pa in mene je. Osebno je eh, zanimiv razvoj, in zato smo tudi vse te eh, profite in prihranke vlagali nazaj v podjetje, v razvoj, da smo lahko razvijali nove stvari, da smo prišli do novih znanj. Eh, zaradi tega smo dobili eh, nove, nove stranke, partnerje, projekte in eh, potem okolj, nas, okolj mene se je izbirala ta ekipa eh, dobrih inženirjev in. Potem so to na koncu tudi po dolgih letih, resulti, ki so prirodni, sami po sebi. Pravite, da ste razvojnik, to pomeni, da se služba zagotovo ne umaha ob odhodu iz pisarne, ampak verjetno traja 24-urno na dan skoro. Da. Ja, to, to je pa res služba, ko se po noč budiš, pa so kašne nove ideje. Pa te malce čemi v želodcu, je izziv. In uh, užitek to potem pozneje uh, realizirati, uh, predstaviti, in tako naprej. Velik kot sto zaposlenih je danes v podjetju LTK, košantjernajo, uh, kar velika ekipa. Ja, danes je res, nas je že sto. Uh, pred, pred dvem, pred, v lanskem letu smo se preselili v nove poslovne prostore, tako da smo tudi povečali število zaposlenih. Zdaj je tako, da, da imamo res zelo dobre, dobre stranke v Sloveniji in tudi v Tuini in nam, z nami želijo delati, nam dajo nove projekte za realizacijo in seveda se moramo širiti. Smo prisiljeni, da se pač širimo in rastemo z njimi. Letošnje leto je prelomno za vaše podjetje. Pravite, da. Počasno um, se pozavljate iz rednega vodenja podjetja, pa <laughs> se pravi, ste že malo uh, v, uh, v pokojnskem stažu. Ja, res je tako, v letošnjem letu je prišlo do, do spremenbe na mesto direktorja. Jaz sem imenoval enega od mlajših sodelavcev. Um, in jaz se pa zdaj počasno umikam. Tako, Del že v, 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 v penzi, del pa še v podjetju, tako da, da je ta prehod lažji. Ploslodi jo eh, rabijo eh, kot tarčo, da se prijmejo, če je potrebno in je potem lažje. Uh -huh. um, v podjetju ostajate verjetno tudi zaradi stkanjih vezi z poslovnimi partnerji, ne samo iz Slovenije, ampak tudi iz Tunisa. Včasih, košnja vrata, verjetno lažje odpreti, če pride znano obraz. Ja, to je, to je res tudi. Stranke želijo, to je bilo večkrat vprašanje: kaj pa zdaj, pred, ko sem toliko star, prečakujejo nove, nove. Novo vizijo podjetja, in, in to je kritičen moment za podjetje. In če ti ne, ne, ne poskrbiš za nasledstvo ali za dobro vodenje, je to lahko kritična stvar za, za naše partnerje, za naše kupce, ki na nas računajo. In zaradi tega je, je, je to pomembno, in ko sem to naredil, je bil zelo dober odziv tudi pri strankah. In seveda, sam sem pa tudi upleten, da, da, da sem v vlogi prokurista, da, da, da gledam, če gre to po pravih poteh, v pravo smer, eh, in potem je to eh, eh, za, za, za naše, naše kupce ena sigurnost, da, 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 da lahko računajo na, na, na nas in na projekte tudi v prihodnje. Nekako bi lahko rekla izkušnja in mladosne ideje, povezane za skupni cilj. Ja, to, biti, to je tako, kot da imamo v družini, v družini so, so stari starši, starši otroci in to je nekaj kombinacije. Podobno je tudi v podjetju, da se ta tradicija, znanje in pač pa v odnosih prenašajo naprej. V podjetju so zelo pomembne vrednote. In, in, in strategije podjetja je, je, je včasih ključnega pomena za, za pridobiti nove projekte ali pa obdržati stranke. Katere so tiste vrednote, ki jih vi osebno najbolj zagovarjate? Jaz, ja, sej, so te univerzalne vrednote. Poštenost je pravzaprav na prvem mestu, dobri, dobri odnosi, delovnost. In Te, če so te, te nekaj osnovnih vrednot, če teh pravi, potem vse funkcionira. Pravzaprav. Kaj pa prosti čas, hobiji? Ja, Hobijo je tako, je bolj ali manj. Meni je hobij elektronika, že od, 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 od vsega začetka, vse, vse skozi. Tako da prosti čas je, da uživan, ko nekaj novega, novega nujno, ali pa ko so nove ideje. Drugače pa doma imamo vinograd, to pač <kluh> moramo imeti na Dvojenišnem, pa malo s kmetijstvom, malo rekreacije, šport. Kakšnih takih ekstremnih potreb. Po, po Razkošje v barkah, motorjih, avtomobilih, ne imam, tudi tam ne uživam, v takšnem razkošju. To je moj način življenja. Um, v nekem trenutku si poiskali nov izziv, državljanstvo. <laughs> tudi to je bilo pred parimi leti. Ja, ja takrat sem. Tudi je bil razmešljen v zameno eh, vodstva, ker sem rekel, po tolikih letih, to človek, ki preveč senco dela, mora biti novo vodstvo. Eh, in da se moram odmakniti, moram pa nekaj za družbo narediti, in pač, so me takrat malce pripričali, da sem šel na to župansko pot iz gospodarstva v politiko. Kar je, kar je bil nov izziv, čez nove, nove stvari. Da, ja, je le en del poti, ki je bil tudi ta v mojem življenju. Če bi primerjali vodenje podjetja z vodenjem občine, v čem si je podobno? Ja, to, to je. Težko je to primerjati, tam, tam v podjetju se moraš vsak dan, bi rekel, boriti za, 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 za svoje voljivce. Tvoji voljivci so v podjetju, kupci, ki ti plačajo vaš izdelek in so vsak dan volitve. V občini so vsake, vsake štiri leta, in potem lahko, pa denar pride, samo sam od sebe, v podjetju je treba zaslužiti. To včasih, če iz gospodarstva prideš, težko razumeš eh, funkcioniranje eh, države eh, ali pa občine. Po drugi strani pa tudi eh, javna uprava težko razume tebe, ki, ki drugače razmišljaš. Um, bi lahko rekli, da je gospodarski način razmišljanja bolj praktičen, usmerjen v hbitri razvoju, hbitre spremembe v primerjavi z recimo tem. Javno upravnim razmišljanjem? Ja, to je ključen, ključen problem v gospodarstvu, če se teh je ter ne, ne, ne odločiš, pa ne odločiš, se pač vlak odpelje naprej. In, v, v, v javnih sferi pa tega ni treba, ne? se pa lahko to zavlečuje, se vleče dela in. In mislim, da če bi to bilo tam hitrejše, pa je veliko krat bolj racionalno, da bi bil ta, ta izpopolnjen ali, ali pa dodana vrednost tega dna, ki ga imajo občine, precej večji, lahko bi se dal bistveno več narediti. To je podjetniško razmišljanje, ki je diametralno nasprotno. <laughs> je pa, ker je pa to naš dar, je pa to naše. Pa to malo drugače, pa tudi moje, da vsadžijo malo to. Pač različni drugač, odnosi so tam. Pa se na lokalnem okolju čutijo tudi um, različni uh, zasebni interesi, bistveno bolj kot drugi. Jaz, seveda, to je dejstvo. Vsak si občino lasti ali pa razlaga po svoje, in če hočeš to vse skupaj dati na isti imenovac. Ni lahko, ker ne isti cilj vsem. Če uh, potebnete črto pod to obdobje, torej, uh, tega, da ste bili župan uh, vaše občine, Šentjarnej, kaj bi rekli, da ste se naučili? Zagotovo je um, bila to posebna uh, izkušnja, posebna ja, šola. To je bila posebna izkušnja, bilo je negativnih, pozitivnih izkušenj in, in Ne obžalujem to pot, ker v tem času smo, je bilo le nekaj naredjenega, predvsem če izpostavim industrijsko cono, ki se zdaj razvija in so zelo uspešna podjetja zdaj v tej industrijski coni. Ja, naučil se pa mogoče mi je bilo pa to, da, da je treba več komunicirati z, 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 z ljudmi, Kasneje sem to prenesel v podjetje. Da je treba pa tudi v podjetju v bistveno več komunicirati, kot smo bili prej vajeni. Bil vajen. Pa tudi zdaj smo v večji ekipi, pa je tudi drugače. Da, da brez komunikacije, pa um, predstavitev, soglasje, uh, prepričati treba zaposlene ali pa, ali pa sodelovati z njimi, da sk so skupni cilji, skupni projekti, in tako naprej čigaj skupin v podjetju Enstroj, pa da to imate v proizvodnji je to moj problem, ker sem ga jaz tam dal, čega pa on je sam izberal, je pa to njihov projekt in so, in, so, in so drugačni odnosi in je boljši rezultat. Um, torej, v vse čas neko sodelovanje, tako na ravni podjetij, kot tudi na ravni uh, poslovnih partnerjev, povezovanje, izmenjava izkušenj, uh, ne samo slipo uh, stremenje uh, iti naprej. Ja, res je tako, posebno pa zdaj nove generacije. Ne? Zdaj se eh, je pač slika obrnila, prej so bili eh, zaposleni, eh, prej so ljudje iskali eh, zaposlitev, zdaj firme iščejo zaposlene. Se je zgodba obrnila, ne? in če niso notrni odnosi, pa vse te zadeve eh, tako, tako eh, prilagojene na roko mlajših generacij, je čez dalj težje. Vsi iščijo zdaj izzive in tako naprej, drugačen pristop je in si treba temu prilagoditi. Enostavno ne gre drugače. Verjetno tudi malce manj potrpljenja. Ja, potrpljenje je manj mlajše generacije. Hočejo biti do nesheterne, zdaj v tehniki pa to ne gre, ker, ker rabeš čas, ker določene, določeno znanje ne dobeš čez noč, ne. ga moraš graditi veliko let. Posebni, če pogledam programerje, pa to, če hočeš biti programer, rabeš tam vsaj pet let trdega dela, pomeni še eno na fakulteto narediti v firmi, da lahko testi izdelek se lahko proda nekomu. Uhum. Tako da so izjivi vsak, vsakodnevni. Nič ne gre čez noč, ne? niti ne zgodba o vašem štrnatskem petelinu, ki ste ga tudi prinesli s seboj. Ja, to je simbol našega kraja in on, nas, on nas spremlja, še eno rečeno. Tako da je vse posodzdraven. Kaj je tako posebnega na njem, da se ne morete ločiti od njega? Ja, on je za nas svet živel. In on nam rešuje življenje, zato, zato ga imamo za sveto živo. Ha, dobro. Ja, ne veste to? Ja, pa dajte povedati. <laughs> ja. Mi imamo cveček in e, ko pečeni za poje, se mi vsi, v širšem dnevu, obrnemo okolje, da nam kislina od cvečka ne prežire želodce. In nam rešuje življenje, zato je sveta živo. No. To je ena od zgodb. Zanimiva, nekaj. A bo zdaj, ko ste skoraj upokojeni, več časa za kakšno zgodbo, za kakšno potovanje, za kakšno raziskovanje? Ja, zdaj je pa v vseh teh letih družina bila prigrajšana. Glavni fokus, ali pa cilj je bil podjetje, pač, ki raslo, je skozi raslo in je zahtevalo ogromno časa. Tako da se bom večkrat več posvetil družini. Eh, zdaj, si, eh, pred enim mesecem je mi rodila prva vnukinja, tako da je zdaj malo drugačna vloga. Eh, zdaj bo en, pa mogoče več časa za obisk nekih poslovnih partnerjev, prijateljev, tako da zdaj bo ena mešanica med malo podjetja, malo doma in bomo videli, kaj, kaj bo nas, nam čas prinesel. Omenili ste, da je bila družina malčak na stranskem tiru, ampak brez njene podpore, pa zagotovo ne bi uspelo. Ne, ne gledite, če ni družine, zanimivo je to za mlajše generacije. Ne, ja, družinsko podjetje. Ampak za družinsko podjetje je treba imeti družino. Te prvo se morajo mladi družino ustvariti, da imaš le družinsko podjetje. In Da se imaš na koga nasloniti, ker sem na koncu ti vstane družina, pa tudi tisto, ki si to ostaliž, prijatelji iz, iz, iz mlajših let, vse ostalo je prehodno. In to je osnova, če hočeš, kajst vem. Družina je, je predpogoj za, za vse. Ob koncu najnega pogovora, da je še kakšna sklepna misel, popotnica našim gledalcem. Za ja, našim gledalcem je popotnica, jaz bi lahko mogla iz, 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 iz teh. Želimo si, da naše mlajše generacije ostanejo doma, v, v Sloveniji, posebno v Sloveniji, da ne iščejo izjivov po, po svetu, ker se. Doma, doma so zanimivi projekti, da se mrst kaj dosežti iz Slovenije, z našim znanjem in, in, iz, in iz podjetij slovenskim. Ne povem, mi sodelujemo z veliko slovenskimi podjetji in nevrjetno, kaj, kaj ta podjetja počnejo. In, Tudi danes, zakaj sem jaz tukaj, ali pa ta nagrada pomeni promocijo gospodarstva in gospodarstvo Se moramo promovirati, če hočemo, da naši strokovnjaki doma ustanovijo in drugače v Sloveniji ne bo pravega razvoja v prihodnosti. Radko Luzi, hvala lepa za vaš obisk v našem studiu in. Za zelo zanimiv zaključek. Ja, hvala lepa vam za povabilo in vse naj, naj vam želim. Hvala. In seveda hvala tudi vam, spoštovane gledavke in gledalci, za vašo pozornost. Verjamem, da ste uh, ujeli kakšno zanimivo iskrico in vas seveda vabim k spremljeno naše akcije Osebnost meseca za Osebnost leta 2023, televizije, vaš kanal tudi v prihodnje. Do našega ponovnega druženja pa vse veste. Budite lepo.